Lep prijazen dober večer, prijatelji, prijateljice branja in duhovnih učiteljev, ki nas prebujajo v to, kar že smo, pa mnogokrat še sami ne vemo, kdo smo. Danes je tak poseben večer, zato ker gre za veličastno knjigo velikega, velikega mojstra, lahko rečemo, Nova zemlja ima naslov in veliki učitelj se piše Eckhart Tolle, mislim, da ga ni, ki ga ne bi poznal. Se ste najbrž prišli sem tudi zato, da se na nek način poklonimo, hvaležni, ker nam je dal že toliko knjig in toliko svojih osebnih lastnih izkušenj. Če bi šteli, bi videli, da je največ duhovnih učiteljev seveda iz Indije in iz tistih krajev. In Eckhart Tolle, mislim, da je edini sodobni, še en drug Eckhart je iz Nemčije, ampak ki se je rodil v Nemčiji, žive v Angliji, zdaj pa živi v Ameriki. Imel je pred seboj veliko raziskovalno znanstveno kariero, ampak ker je bil tako tesnoben in so ga te depresivni občutki spremljali, večkrat je razmišljal o samomoru in nekoč nekega dneva, kot se temu reče, se je naredilo. Ne? Nek milost, prelom, da človek, ki je prej gledal temno, naenkrat uvidi radost, svetlobo in lahko rečemo novo zemljo pred seboj. In potem je živel kakšni dve leti kot klošar po parkih, na klopcah in se je veselil tega čudeža bivanja tukaj in zdaj. In ljudje so se začeli z njim pogovarjati in počasi, ko jim je govoril o svojih izkušnjah, so ga prepoznali za učitelja. Ker pravi učitelj je vedno tisti, ki ga drugi prepoznajo, da je učitelj, ne, ki se sam deklarira za učitelja. Tako da je zdaj svetovalec, ima ogromno delavnic, predavanj in zelo rad potuje s križarkami po morju, ker tam, ko smo na vodi, se naša duša najbolj uskladi s to našo primarno energijo in morda najbolj odpremo svoje srce. In zato pri Eckhartu Tolle tudi gre, da umirimo um in razum. Z nami sta dva krasna bravca, dr. Tamara Dietrich, indologinja, profesorca sanskrta, imenitna prevajalka, tudi njen Krišnamurti, njen vzornik, ki ga je sama prevedla, nastopa v tej knjigi duhovnih učiteljev, tako da svetovno znana raziskovalka in praktikantka meditacije. In magister Miran Možina, ki ga vsi poznamo po njegovem izjemnem zauzemanju za psihoterapijo kot poklic, ki ga potrebujemo in po šoli, ki jo glasno krvjone postavljaš tukaj le na slovenskih tleh. Magister Miran Možina je bil tudi tisti, ki je Novo zemljo zelo pozorno prebral in je bil zadnja inštanca, ki je rekel, je dober prevod, lahko gre v tisk. Mogoče bi zato začela kar pri tebi, Miran, ker ti si to lepo užil v bistvu Novo zemljo. Ko si jo bral, si mi pisal, da zelo deluje na te. Ampak nisi pa povedal, kako in zdaj je priložnost, da poveš, kako je delovalo branje Nove zemlje na te. Bili so lepi sončni dnevi, ob vodi, ob morju. Aha, voda. Ja. In tako vse se je nekako dobro ujel. Tako da je bilo zelo intenzivno doživetje. Tako, tisto, kar tole tudi samo pisuje v knjigi, sem kar nekako v tistem trenutku doživljal. Recimo ta kot nek užitek ob tem, ki je tudi povečeval eno tako navdušenje v meni. Ne? Tako, en veselje, da sem pa, da lahko to hkrati delam in živim. Ti si rekla, Tamara, da si nekako prepoznala, oziroma tako si rekla, da se vidi, da je tole veliko meditiral, ne? Nekako si to prepoznala, kako si to prepoznala, kako se to v tem besedilu začuti? Ja, torej on govori v glavnem o osnovni meditacijski metodi pozornosti. Uh-huh. To je metoda, o kateri govori Krišnamurti recimo, ne? Govori o, kar on reče v angleščini, choiceless awareness. To je zavedanje brez izbire. Karkoli se ta trenutek dogaja, tega se zavedamo. Karkoli, kakršenkoli občutek, kakršnokoli misel zaznava, se preprosto zavedamo in 100% sprejemamo, ne da bi se imeli kakšno mnenje o tem. Če pa imamo mnenje, se pa tega mnenja zavedamo. Skratka, tega trenutka, karkoli se dogaja, ga v polnosti, s popolno pozornostjo,
sprejemamo. To je, o tem je govoril Krišnamurti, vendar daleč pred njim je o tem govoril budizem. Recimo, pred 2000, več kot 2500 leti, Buda razloži točno metodo, o kateri tole govori. V drugačnih besedah, v drugem kontekstu, vendar totalno identično bi rekla, razlaga metodo pozornega zavedanja. Kot edino metodo, kjer ozavestimo vse, kar se v nas dogaja, to so v glavnem reakcije na ta svet, ki obsegajo na vse zaznave, ki vsak hit nastajajo, mi reagiramo stalno v nekem toku in te reakcije so lahko izvirajo žal v zelo pogosto iz strahu, želja, pričakovanj in tako dalje. Skratka, živimo v preteklosti in projiciramo v prihodnost. Ne? In budizem je prvi, ki artikulira metodo zavedanja, pozornega zavedanja, kjer naj ne bi izbirali, ampak se zavedali tega. Indijske druge metode, druge religije so že pred budizmom se ukvarjali z meditacijo, ampak budizem je prvi, ki to zelo jasno artikulira. In zame je bilo tako fascinantno, da tole sicer ne govori o tem takozvane v angliščini to prevaja kot mindfulness, pozorno zavedanje, ampak tole vso knjigo ne govori o ničemer drugem kot o pozornem zavedanju, iz trenutka v trenutek in kaj se zavedamo reakciji in kaj so reakcije, tole, to imenuje ego. Reakcije na naš svet, navade stare, ki jih stalno ponavljamo, kot neko adiktivno navado dobimo, da reagiramo na svetu. In v tem smislu se mi zdi, da kot da bi brala budizem ali pa kakšno drugo tudi indijske duhovne tradicije. Ja, zveni tako preprosto, ne? Kako tole to preprosto, samo zavedati se je treba. Ampak za zahodnega človeka je to še najmanj preprosto. Tako da, Miran Možina, kaj bi pa ti rekel, kako, a je sploh možno, da se en tukaj postavljen človek, tukaj in zdaj ta zahodni svet lahko razbremeni uma, ki ne nekno nekaj drbota v vsakem trenutku. In potem se ne uprijemljamo tega in onega tretjega in težko izstopimo ali pa spustimo ta ego in težko smo zares tukaj in zdaj. Če bi to malce komentiral, prosim. Ja, mislim, da si že kar odgovorila, da je zelo težko. Tako, jaz sem zelo rad upet, ne, tako v in celo življenje, če pogledam, sem bil zelo aktiven. Ne. Veliko ciljev, veliko in visoke cilje z tem. Ena stvar, ne, ki je bila pa, prav ko sem tole obral, ki mi je tako živo prišla v zavest, on na enem mestu pravi, nekateri ljudje ob svojem delu, pravzaprav ne da bi vedli, mogoče tudi razvijajo to pozornost, to čuječnost, navzočnost, različne besede. In nenadoma sem se zavedel, da pravzaprav, da je mene poklicalo, prav to, da ko sem se srečal z ljudmi, da sem nekako se tako popolnoma osredotočil na človeka, s katerim sem se pogovarjal. In seveda potem je zložil tudi naprej, ne, da pravzaprav psihoterapija, bistvo psihoterapije je pravzaprav ravno to dimenzija, ne, da pomaga ljudem, da postajajo bolj navzoči, bolj prisotni. To je ključno. In pravzaprav ob vsem tem znanju, ki sem ga dobil o psihoterapiji, pravzaprav ta temeljna dimenzija se mi zdi, da je vedno bolj jasna, vedno bolj jo tudi čutam, vedno bolj jo doživljam in vedno bolj tudi zaupam. Tako da meni je bilo zanimivo to, da ob vsem te aktivnosti, ki je bila v mojem življenju, kadar sem zaprl vrata, prišel je klient, para, družina, in jaz sem bil z njimi tisto uro, dve, potem je prišel nov klient in tako. Tam sem jaz se popolnoma posvetil in to je bila neka rdeča nit mojega življenja do danes. Ne? In tisto, kar mi je bilo pa težje, je bilo, kako to prisotnost, to čuječnost, navzočnost razširiti še izven bili koordinacije. Tam je bilo nekako bi lažje. Ne, to je bil pa večji izziv. To se mi zdi pa, da šele zadnje leta tako opažam, ne, da je res ena razlika. Miran, da tebe vprašam, tole se večkrat sklicuje na te druge duhovne učitelje, seveda.
tako na Budo, ampak tudi zelo veliko citira Jezusa. Sveto pismo kar nastopa dostikrat kot pomembna referenca in tudi naslov te knjige, ne, Nova zemlja, novo nebo. A ti kot psihoterapeut bi upal ponoviti za Jungom, da je človek v bistvu religiozno bitje? Vsekakor. Recimo jaz se šele, tako kot je tudi Buber rekel, kadar si ti in potem sem jaz. Ne? Vse je tako, tudi v odnosu do okolja. In recimo eden od mojih zelo ljubih učiteljev, ki ga sicer v življenju nisem srečil živo, ampak veliko bral in tako, Gregory Bateson, je recimo o religiji rekel, da je pravzaprav to tisto, ko se povežeš s širšo celoto, da začutiš, da si del nečesa večjega. In recimo obrnjena glava, ko pravi, mi večkrat mislimo, da so te primitivni narodi, necivilizirani, na nižji stopnji neke evolucije zavesti, kot recimo bel človek. Pravi, ampak kaj dela indijanec recimo, ko pleše in se doživi jelena in postane jelen in v tem plesu ali pa če neko drugo žival imitira, nekako raztopite svoje meje in on začuti tega jelena kot prijatelja, gre čez in kot del širše ekologije. Pravi, to je za mene religija. No, ta koncept mislim, da tudi zastopa Eckhart. Skratka, tega ega ni več, ker se, kot je rekel Jezus, ne, ko sebe izgubiš, šele sebe najdeš. Ne. Kako bi pa ti na to vprašanje dogovorila, glede na to, da sta z možem ustanovila inštitut za budizem in proučuješ predvsem te azijske religije, filozofije in duhovne prakse, ampak a je že prišel čas, da v 21. stoletju povežemo vzhod in zahod in začnemo dihati s polnimi ključi? Ja, brez dvoma, ne, to se že dogaja, ne, da se zdaj v zadnjih, rečemo, 30-ih letih nastaja močna povezava in prepletanje in ne moramo več reči, vzhodne in zahodne religije, jaz mislim, da tega ni več, tako rekoč, ker imamo že, naprimer, pri budizmu imamo že zahodni budizem, ki že po svoje nastaja neka nova smer, ker vsaka vitalna religija se seli in širi in je močen sinkretizem med vsemi religijami, vidim. Začel se je že v 19. stoletju, v bistvu, s temi poskusi, kot so betovzovske društva in tako naprej, je bilo neko iskanje skupne religioznosti v človeku. Ne? In mislim, da je 20. stoletje, zlasti po drugi svetovni vojni, je prineslo to tendenco in mislim, da to v zadnjih 20-ih letih zlasti izjemno narašča. Ne? To tudi v Evropi malce počasneje, gotovo hitreje v Ameriki in teh takozvanih novih deželah, kjer je pač manj tradicije in večja odprtost. Se pa tudi gotovo v Evropi, to zdaj izredno. Sigurno prihajamo v ta čas in jaz mislim, ne samo to, čutimo, da je to nujno. Če hočemo mi preživeti in se nehati bojevati med sabo in ugotoviti to povezanost in iluzorno naravo našega ega in stalne identifikacije z nacionalnostjo, vero, idejami, ideologijami, mnenji in ne vem kaj, ne, je to edina nujna pot. Ker jo zdaj moramo sprejeti, jaz mislim, in zato to čutimo. Nekje je to v zakonu, tako jaz čutim. Miran, te bom pa vrgla eno drugo kost. Ko sem brala tole, mi je prijalo kot ženski, da nas tako hvali. Prav tole, da imamo ženske veliko manj močen ego kot moški in da bi ženski hitrej ne, ta svet spremenile v novo zemljo, če ne bi bilo tako močna ta patriarhalna paradigma, ki je to žensko, ki ima ta intuitivni občutek za življenje dostikrat zatirala. Se spomniš tega odlomka? Ta stvar kot žensko moškega je tudi tako, da jaz imam tudi ten ženski del. Ja, vem, ampak jaz samo citiram duhovnega učitelja, ki nekak polaga v ta čas spoznanje, da je ta dominanten moški princip z razumom in umom, ne, se mora umakniti in moramo tudi me, boginje, se spet vrniti, ker boš ti to nam razložila. Ampak vse ne moški najprej, tako
o svojem ženskem delu, zakaj pa ne? Ja, no, vse to bi povezal. Psihoterapija se mi zdi je en način srečevanja samim seboj pa z drugim, kjer je zelo podaren ženski princip. Ravno to se spustiti na isto raven, ali celo na še bolj nizko kot sogovornik, skromno se odpreti ta stik, ki je ključen, ne, za to, ali bo zdaj prišlo tudi do neke željene spremembe. Vse to se mi zdi je nekaj zelo ženskega. Tako da, jaz se spomnim, recimo, ko sem čisto na začetku svoje profesionalne poti prišel do plesne terapije. Sem začel to doživljati malo kot tisti indijanski, se je imena spremenila. Ne? Ta izrazni, neposredni ples, spontani, iz trenutka ven. Takrat smo recimo imeli že en kongres v Nemčiji, ki je imel naslov proto androginost. Ne? In je bila teza v vsaki ženski, tudi moški in vsakem moškem, tudi ženski del, ženski princip. Tako da ja, jaz mislim, da tudi iz svojih izkušenj, če tako pogledam, kdo so največji zaenkrat odjemalci psihoterapije, so bolj ženske kot moške. Tamara, ti pa en del tvojega znanstvenega zanimanja je tudi posvečen ženskem vprašanju, če smem tako rečem, in tem množici bogin, ki obstajajo in mi na Zahodu seveda tega ne poznamo. Ampak vse to bi lahko bila tudi ena metafora za ponovno uveljavitev ali vrnitev te ženske energije, ki mogoče bolj čuti zemljo, ne, in lahko ohrani ta planet Gajo, da nam bo nas dol vrgu od svete jeze, kaj delamo z njim. Kako bi pa ti ta ženski potencial nam tukaj predstavlja in zakaj tudi tebe osebno te ženske boginje tako nagovarjajo? Ja, mene je tako fasciniralo, ker jaz sem dolga leta živela v Indiji in dejansko, kot verjetno veliko od nas to ve, ne, je tam ogromno bogov. Ne, in simbolično je v neki zgodbi, ko se pogovarjajo, rečejo v Indiji 330 milijonov bogov. Kot ena številka taka. Ne. In zdaj, kar sem opazila tam, je, da je več boginj. In to me je začelo fascinirati, ker ko se recimo je predstavil hinduizem na Zahodu, so ga vedno predstavili, da hinduici verjamejo v enega boga, ki je imel gramatično moški spol, ne? On, ne? In vendar, ko sem prišla v Indijo, so bile same boginje. Vsaka vas ima svojo boginjo in ta boginja je mati te vasi. In včasih tista boginja s svojimi zgodbami preraste in postane bolj pomembna in ni več lokalna in se vključi v tisto neskončno mrežo njihovih mitov, verovanj in postane in se poveže in reče, da recimo inkarnacije kakšne večje boginje, ne, kot so Kali, Durga in tako naprej. In zdaj te boginje imajo centralno vlogo za vsako indijsko vas, ker vas cela fizično je njeno telo. Torej ona je dobesedno mama te vasi. In celo je identificiran tisti del vasi, kjer je njen popek kot center boginje, kamor se prinese kakšne rože ali pa se kakšne obrede dela. Ne? Torej, boginja, on, mislim, je v zavesti ljudi, je to pomembna energija, to je naša povezava z zemljo in z okoljem. In ko so se zdaj v Indiji začele velike bitke za okolje, ker sekajo gozdove, ne, so povezali te gozdove, so ženske tiste, ki so organizirale odpor za ekološka gibanja in jih povežejo z boginjami, ker je Indija je mama, ne, zemlja, boginja, drevesa, ne, to so na mami rastejo in jih ne moramo odvzeti. Torej se mi zdi, da ima izredno pomembno z tega, že danes z tega ekološkega, okoljskega vidika, ne, vračenje k tej ženski energiji, ki rodi, ki daje življenje. Ne. Z duhovnega stališča seveda je pa tudi izredno zanimivo, ker ko smo se ravno o tem pogovarjali, je, da gre za ženski in moški princip, ki naj bi v več indijskih tradicijah najduhovnega prebojenja ne more nihče doživeti, dokler nista v popolni harmoniji oba principa. In to je simbolično, obstajajo kipi, morda je že kdo od vas videl, velikega boga Šive indijskega, ki je dosti krat upodobljen, polovica telesa je ženska, in polovica je moška. In ko se te dva z principa združita, združita se pa lahko samo, kadar sta v balansu, ko so v harmoniji, takrat se lahko presežeta
ker mi bomo, mi naj bi v duhovnih praksah imeli izkušnjo preseganja spola. Tudi ta identifikacija se mora preseči. Vsaka identifikacija samim sabo. Sam na poti do tega, ne, je pot pa je, da se balansirajo te energije. Ne. Mira, kako, a ti prepoznaš, kje tukaj te božanske energije? Kaj pa mi imamo, iz, kjer bi se klanjali ženski energiji kot boginji, ki bo povezala se z moško v celoto in enoto in enost? Jaz mislim, da tam, kjer, se, kjer smo vsi moški in ženske, pa zelo podobne po bolečini. Ta pa ne vem, če je moškega ali pa ženskega spola. Tukaj se lahko srečamo, se mi zdi, tudi. Ampak je zelo zahtevno, ker ne, bolečina, tako kot to prav, je kot en magnet in nas povezuje, tako da ne moramo drug brez drugega, tudi seveda istospolni, istospolne zveze, ravno isti princip, a ne, tudi najdemo se, zaljubimo se, a ne, zelo na ta način, da nekaj zavibrira v nas, se oglasi v zvezi z bolečino. Na začetku seveda tega ne vidimo v zaljubljeni fazi, ampak potem pa se to zelo izrazi. In potem se mi zdi, je vsak moški, ženska, ali moški, ženska, ženska, ki se tako povežeta, sta pred veliko preizkušnjo. Ali bosta to bolečino ojačevala, ali ne, in se tako identificirala tudi s tem, ali pa bosta začela tudi po, kar smo prej rekli, ali z to navzočnostjo in prisotnostjo. Recimo, ko pravi, a ne, kako z enim parom, kako, kater sta se spoznala, recimo, da se spet zapleta v bolečino, da sta si dala tako kakor tist rumena, rdeč karton, in je bila pauza, time out. No, in tudi to je moja izkušnja kot terapevta in v osebnem življenju. Kako to zelo pomaga? Se ustaviti, pa v tišini sam dihati drug z drugim. A ne, potem se lahko nekaj zgodi, nekaj zelo zanimljivo. Tako da potem po tej tišini in skupnem dihanju pride neka nova vesela, nek nov impuls, ki naredi most med nama in a ne, ta bolečina je še vedno, ampak naj ne obvladuje. To bolečinsko jedro nas drži, kadar je naš gospodar, ne? Kot si ti zdaj rekel, ne? Če pa zmoremo to disciplino, da mi obvladujemo bolečinsko jedro, imamo pa šanse, da bomo ego zmanjšali. Kako pa si ti to bolečinsko jedro, kako pa ti to interpretiraš, ker ti si malo lahke vrste, kot smo mi tukaj spodali doma. Jaz mislim, da je to univerzalno, da ko se rodimo kot ljudje, neko količino bolečinskega jedra, ki individualno varira, ne, seveda, ne, ima vsak enkratno na nek način, ne, prinesemo samo. Ta ekip, ko tukaj sedimo, smo rezultat naše preteklosti, ne, mi v naših zakonnih paradigmah bi rekli tega življenja, ne, indici bi rekli še vseh prejšnjih življenj, ne. Vsega, kar smo čutili, mislili in reagirali, ne, mi stalno reagiramo na svet, vsak hip. Maramo, ne maramo. Če je občutek prijeten, naj traja, hočemo še, če je neprijeten stran z njim, ne, in tako naprej. To, ta suma sumarum vseh teh reakcij je, kar on imenuje karma ali pa z drugo besedo ego. To je tisto, to je ta identifikacija, stalna. Torej, jaz sem v bistvu suma sumarum vseh reakcij, pa rečemo samo tega življenja, če ne verjamemo v prejšnje, ne. Vsega, vseh mojih strahov in ko se pojavi podobna situacija, nezavedno na podoben način reagiram in večam karmost. In ta bolečinsko jedro je tist ego, ker se jaz s tem identificiram, ne, in to sem jaz. Jaz sem ta, ki me je strah, ne vem česa, ki želi to, ki sem neizpolnjena v tem, karkoli, ne. Je pa v vseh, v kontekstu vseh azijskih meditacij, je to iluzija. Tega ni. In v bistvu meditacija v tem, da se najprej zave človek tega jedra, s tem zavedanjem se naredi nekakšen duševni prostor, kjer je ena lahkotnost nastane in si to bolečinsko jedro postane ne tako pomembno. Te pretekle reakcije so samo neki dogodki.
tako kot oblaki na nebu postane. Enkrat so črni, enkrat so lepi, beli, mali, enkrat so težki, zadušljivi, ampak vsi pridejo in grejo. In ko tako vidi človek to jedro, takrat zgublja moč, ga neha hraniti. Ker ko gledamo kot oblake, ne, in se posebej mi ne jezimo, ne, če so beli ali sivi, kakšenkrat se zelo, tudi vemo, če so lep sončni zahod, da bo minil, in nismo zaradi tega posebej ne trpimo. Ne. Tako v meditaciji naj bi se tako reagiralo na vse, na vso našo duševno vsebino, ki se pojavlja, no, da, ne, kako bi drugače rekla. In to je to bolečinsko jedro, ne? Jaz tako sem čitala. Zdaj pa Miran, ti pa naj dve malo dopolni. Ja, jaz mislim, da so to mogoče različne faze. Jaz mislim, da en od velikih problemov, s katerimi se psihoterapevti vsak dan srečujemo po ljudeh, je, da se veliko krat ne zavedajo, da jih boli. In da je zelo pomemben del na duhovni poti, oziroma je zveliko najprej na terapevtski poti, da ljudje tudi dobijo pogum, si vzamejo čas, si dovolijo, da začutijo, koliko jih boli. Ker če ne, stvari večkrat gredo tako, kot se dogaja v New Age-u. Ljudje preberajo take knjige, gre meditirati in mislijo, da je kakšna bližnica. In tukaj še ena stvar, ki se mi zdi zelo pomembna, je pa ta karmična, ne, recimo, oni govori tudi o tem, zelo transgeneracijskem prenosu bolečine, ne, kako obstaja tudi neka narodova bolečina, kako to je imelo zelo všeč, ker pa prideš na z letalom v tuje dežele, stopiš na letališču in takoj začutiš lahko, koliko bolečine je tudi v nekem narodu kot celoti, ne samo posameznima. Ne. Tako da to je tudi moja izkušnja, da je zelo dolga, dolga pot in da zelo pomembno je biti dovolj pogumen, da začutiš bolečino. Sam sem recimo tudi pred 2 leti bil to presenečen, ko je iz mene butila ven še ena doza zelo intenzivne bolečine. Ko sem mislil, oh, se to sem že pa jaz predelal, se sem že toliko sterapiran tudi. Opla, ni. Spet je življenje bilo učitelj, a ne, in je prišlo zelo velika doza. To sem pa to reče, ne, da veliko krat mogoče malo preveč poenostavimo te oblake. Ampak ti si mislila nekaj drugega, tako da... Ja, jaz mislim, da se dve taki nevarnosti pri meditacijah. Ena je, da dejansko velike raznih metod meditacijskih, s katerimi lahko pobegnemo od bolečine, jo prikrijemo. To je en način, ki je zelo popularen, seveda. In imamo probleme in meditacija je tako, mi imamo en kup smeti in je prva metoda meditacije, to so te osredotočenosti na en objekt, ker se dolgo dela. To povzroči po določenem času krasne transformacije, ne, in človek se fantastično počuti. In to so že v Indiji, recimo, pred več kot 2000 leti so dal pod vprašaj to metodo. Zakaj? Ker so dal kot eno tako primer, da to je tako kot en kup smeti, ki je lepo travco čez gojimo in dokler jo zalivamo, je krasna zelena trava. No in zato so uvedli to pozorno zavedanje, o katerem govori tole. In to se je pojavilo v Indiji v 16. stoletju pred našim štetjem. Meni se zdi to neko fantastično odkritje, da je nekdo odkril to sposobnost, da človek lahko s neko tako preprosto lastnostjo, kot je zavedanje, začenja tako izjemno transformacijo notranjo. Ne? Prej so govorili o pogumu, o raznih drugih vrlinah, ampak pozorno zavedanje. Ne? No, in pozorno zavedanje pa naj bi gledalo v to bolečino. Je pa problem pri tem, skratka, kaj dela pozorno zavedanje, čisti te smeti, ta kup očisti počasi. Ne? Samo tukaj je problem, da je treba to zelo pozorno balansirati. Ker, če je kup smeti kar neprijeten, lahko človek se začne s tem ukvarjati. In ga samo veče, ima pa iluzijo. Se, ja. Ne? In ima iluzijo, da je razčistil. V bistvu pa ni nikamor se premaknil, ampak je kup lahko celo povečal. Ker intelekt tu ni za zaupati v meditaciji. Človek strašno rad interpretira in se reče, o, to sem pa že predelal, to sem pa že odpustil. Ne? To so samo misli.
in se jih je treba zavedati, kakršne koli so, naj pridejo in grejo. Gre tukaj za dosti globlje procese. Ne? Gre za izkoreninjenje teh starih navad reakcij na svet. Ni več važna tukaj vsebina, recimo. Mi se skrajno ujamemo v svojih zgodbah. Meditacija je pa v tem, da se prekinejo zgodbe. Da se nehajo, da se občutke opazuje, sploh ne verbalizira, da se o tem ne razmišlja. Ampak se gleda celo na fizični ravni, kako se dihanje spremeni. Tako da pri teh metodah pozornega zavedanja, tako kot sem tole razumela tudi, pride do tega, da so lahko neki občutki, ki jih človek opazuje recimo, ne, in se jih zaveda, lahko čist na fizični ravni, ker se skozi v nas dogaja v telesu stalno, imamo to kovo občutko ali pa dihanje. In v tem procesu se določeni problemi zginejo, ne da bi se z njimi dobesedno, verbalno soočali in razmišljali ali zmislijo reševali. V tem je ta magična moč. In s tem se zdaj tudi skušajo ukvarjati, kako to pravzaprav deluje. Ne? Recimo, človek meditira, opazuje dihanje, recimo 5 let, intenzivno, ne? In se mu razne stvari dogaja in je imel naprej, prej neko fobijo. S to fobijo se ta človek v tih 5 letih recimo ni soočil. Ne? In je zginila. Mi opazujemo pri meditaciji mehanizem, ta človeška um, stalno ima potrebo po zgodbah. Zakaj? In začnemo ne opazovati zdaj te zgodbe, pa jih analizirati, ne, ker vsi imamo svoje zgodbe, ne, vsi smo imeli kakšne problema z mamo ali z očetom ali ne vem, komerkoli. Ampak za kako to deluje, odkot ta človeška potreba in potem to, nekaj to hrani, ne, odkot ta energija prihaja, kaj je to. In to je možno, da mi gledamo v korenino tega problema. Skratka, nas zanima struktura. To je tako, kot če bi film gledal, ne? Ponavad se uživimo in sodelujemo z igralci. Ne? In filmov je neskončno in dober, tako zvan dober film, da se uživimo in jokamo in se veselimo. Ne? Ampak kako deluje film? Zakaj mi tako reagiramo? Ne? Tukaj meditacija moč vstopi. In ko vidimo, da so vse zgodbe v svojem bistvu enake. Samo variacije na isto temo. Strah, želja, upanje. In zato nenadoma postanejo lahko manj zanimive. In ko postanejo manj zanimive, se začnemo osvobajati. No, Miran, zdaj pa te dam vprašanje. Ja, super istočnice so. Ja. Spomnil sem se na en primer, ki ga je opisal Lurija, to je bil znan psiholog, ki je imel rano v možganih, škodno, in imel uničen spomin. Kratkoročni in dolgoročni, vse je šlo. On je bil obsojen na življenje to in zdaj, na trenutek, zdaj. Bi rekel, ne, na prvi pogled, o, blažen, daj še meni tako poškodno nared. Ampak on je bil precej nesrečen in netrpel. Zakaj? Zato, ker ni imel več identitete. In z veliko, veliko muko je napisal 4000 strani svoje zgodbe, svoje biografije. In on je lahko doživel samo trenutku, ko je napisal. Tako je pozabil in je več ni bilo. To se pravi, in njega je bilo to zelo izpolnjujoče, da je lahko pisal svojo zgodbo. Tako da jaz mislim, da sta tukaj dve stvari. Eno je, tako krasno ste to opisali, ne? Dezidentifikacija, ne, poistovetenje in odkrita, ne, vse zgodno več ali nistost. Ampak po drugi strani, recimo sam zdaj 3-4 mesece intenzivno pišem 40 let zgodovine, zgodbe slovenske psihoterapije. Tega še noben ni napisal, no in zdaj to me je potegnil. Že par let sem na obroke to delal, zdaj pa zelo knjigo, ki izdajamo, je bila priložnost, tudi ni bilo omejeno, ne more biti 10 strani in sem se lahko razpisal in je res kar se razraščal. In je zelo zanimljiv, da kako zame je bilo to izpolnjujoče. Ampak seveda, zdaj, jaz sem to napisal in sem zložil v neko kronološko linijo. Ampak tisto, kar je bilo fascinantno, super, je bil pa tako erotičen, luščenje ven, to doživetje, ta navdih,
te aha, ki so se dogajali z njima v dan, recimo danes tudi, ne, kar nekaj tega. In potem novo odkritje in stvari se na nov način povežejo. In, a ne, ker sem že 30 let na tej sceni ogromno spominov recimo na določena sreča, na ljudi. Naenkrat se zagledal z te perspektive zune, a ne, to pisanje zgodbe, ki je še nihče ni napisal, tudi ta občutek, da ustvarjam nekaj res novega, da dodajam nekaj v ta zgodovinski spomin. Tako da meni se zdi to zelo zanimivo, ne? Hkrati vsako jutro meditiram in so tako tisti trenutki, ko se res to se mi zdi nekako umirim in to, ampak potem puf, pride spet ena ideja, en preblisk, en nov navdih, ki je povezan s tem mojim delom, ne? Ki sem mu tako predan. In se vrnem nazaj in pišem in sem tako fasciniran. Tako da to, kar vsi duhovni mojstri tudi poudarjajo in zeni se tako, to je kroženje spet. Ti se dezidentificiraš z obliko, ampak potem je strašno pomembno, da si tudi, da lahko se vračaš k oblikam, ker itak v vsaki obliki je tudi bit, kot pravi, ne, tole. In tukaj, ko sem tole se odločal, ali bomo prevajali bit bivajoče, ne, se spomnil tudi malo na Pirjevca, ne, ki je rekel, ne, bit je nedostopna, sam skozi vlogo, sam skozi bivajoče, boš lahko se ti bo razkrivala bit. Ali to se mi zdi podobno. Ali še reko, jaz svojo zgodbo zelo resno vzamem, ko mi res nekaj pomeni, takrat se tudi osvobodim lahko. To je neverjeten paradoks. Ker tole tudi govori, ne, o teh treh poteh, ki jih ima človek na voljo, če hoče biti res prisoten in zares navzočne. Ena je ta strast, ne, pravi, ne, druga je, kje je romna, da se že... Radost. Radost. Tretja je pa... Navzočnost. Ne. Ena... Mislim, da je navdušenje. Ja, entuzijazem, ja. Ja. In, bodite pozorni, piše, vsaj eno morate imeti vedno nenehno prisotno pri vašem delovanju in življenju. Od teh treh, ne. Tako. Ja. To je super sporočilo na koncu. Ja. Tudi kar tole pravi, šele to radost in dušenje imamo lahko, ko se nehamo identificirati s tem ego. Ker potem lahko delamo in to imamo vsi to izkušnjo. Ne? Vsi imamo izkušnjo, ko smo ustvarjalni in ko zaživimo, ali to ima vsak otrok to izkušnjo. In ko mene ni, ne, takrat je svoboda. To nam da, tako da mislim, da imamo individuum in to izkušnjo vsi. Ali pa mene ni, ko grem na sprehod samo v morju. Lahko imajo ljudje, ali pa so momenti v naravi, ker mi smo del narave. Ne? In jaz mislim, da čeprav so to mali momenti za večino ljudi, so izjemno, niso, tukaj ne smemo na kvantiteto gledati, so kvalitativno tako drugačni, da nas transformirajo. Tudi par hipov teh ima večjo moč kot, ne vem, dnevi, ko je nekdo ujet v svoj ego in ne vem, kakšne probleme. Ne? Tako da se mi zdi, da prav razumem, da radost je v bistvu tista, ki pokaže, da človek lahko svobodno zaživi. In jaz mislim, da vsi otroci prinesejo to samo. Ne? In se mi zdi, da tukaj ima prav ta nova zemlja, da bi mogoče več z otroci, take okoliščine, mi smo se šolali, ja. Tudi angažirali, da bi se to uspodbujalo. To je mene tako fasciniralo pri Krišnamurti, če se spet k njemu vrnem in njegovim pedagoškim spisom, ki pravi, da pedagogi, učitelji, starši imajo samo eno dolžnost, da pomagajo otroku, tistim, ki že sami ne vejo od samega začetka, in ga vzpodbujajo, da odkrije, v čem, recimo za poklic, čuti radost. Ni važno, če to družba prizna ali ne, ali če je to prestižno ali ne, sam da ima tisto radost. In ko je tista radost, sploh ni več vprašanje discipline, ker mi se tega veselimo, mi postanemo eno s tem. Zdaj bi pa jaz mogoče vseeno Miran šla še na nekaj drugo, ki si ti rekel, da so ljudje, ki se svoje bolečine niti ne zavedajo. Ampak jaz nekak mislim, da če se jo ne zavedajo v zavesti, če lahko tako rečem, se pa zavedajo v telesu. Jaz mislim, da telo pa ne laže. Kot sem rekel, zavest počne vse, da ne bi nečesa vedela, ne? Medtem ko telo pa to kriči lahko. In zdaj se lahko ta boj tako stopnjuje, da telo
tudi svoje signale ojačuje in potem prepreči enostavno človeku, da bi sploh še funkcioniral. Ne, tako da lahko nastane totalen zastoj v človeku življenju, da ne more več ne delati, ne se družiti, nič. Recimo jest ne more več, pa spati in tako. In ta upor telesa je lahko res silovit. In takrat se mi zdi, je seveda tudi zelo pomembna ta Alice Miller pravi razsvetljena priča, lahko bi v Tolevem jeziku rekli prebojena, prebojena priča, nekdo, ki je mogoče imel podobno izkušnjo. Zato so veliko krat ljudje, ki so sami veliko pretrpeli, ki so veliko, veliko napak storili v življenju, če tako rečemo. Tudi mogoče marsikakšno bolečino drugim okoli sebe povzročili. Kadar pridejo do tega premika, da se prebudijo, lahko potem so zelo, zelo dobri spremljevalci, terapevti, v različnih poklicih delajo, v različnih funkcijah življenja. Ampak delajo ravno to, kar pravi, da je to le bistveno, da je prišli do nove zemlje. Tako kot Alice Miller pravi, da kot razsvetljene priče, prebujene priče pomagajo drugim, da gledo naprej. Če zamižiš, draga Tamara, in premisliš, kaj je tisto sporočilo, ki je po tvojem tako močno v tolevi novi zemlji, ki bi nam ga tukaj ponovila? Zavedanje vsakega trenutka in nekakšno naklonjenost do sebe. Naklonjeno zavedanje, ker tudi to omeni, ne, če se spomnite, da nekje to zavedanje je zrelaksirano, naklonjeno in prijazno iz trenutka v trenutek. In zaupanje, da ta duh, ki ga imenuje ali bit, bo že poskrbela, ker to nismo že v bistvu usvobojeni, samo mi smo stalno ujeti še v te mreže svojega identifikacij, ega. Skratka, z nekim prijaznim odnosom do sebe in zavedanjem sprejemati samega sebe in življenje z njim, da po naravi v svojem bistvu ma vsi nosimo v sebi to svobodo. Vsi nosimo v sebi osvoboditev. In ni potrebno, da se bojimo, da je to nemogoče. Da je mogoče. To je moja sporočila. Hvala lepa. Kaj bi pa ti rekel, Mira? Ja, jaz tole tudi rad poslušam, gledam na teh DVD-jih. In recimo všeč mi je eno predavanje, ki ga je imel, ki uporablja besedo prostor, da in ga postavi nasproti ega, ne, kako človek lahko širi prostor. No in tam je imel tudi na tem predavanju praktili dve čilice s seboj. No in je tako na začetku in na koncu tako malček za udaril s činjenicami, to bi zdaj jaz rad naredil. Ker vsako jutro predno začnem meditirati in ko končam meditacijo, tako trikrat udaril. In je zelo zanimiv, ne, kot ta zvok, ki se porodi, naraste in potem počasi zveni, ne, tako me tudi vedno spomne na minevanje, kako vsaka oblika mine. Hvala lepa, Tamara Dietrich, hvala lepa, Miran Možina.